Lepo pozdravljeni. Posavski tednik začenjamo v Nuklearni elektrarni Krško, kjer te dni poteka remont, med katerim pa je že prišlo do nekaterih nevšečnosti. Med pregledom gorivnih elementov so namreč zaznali mehanske poškodbe gorivnih palic na treh gorivnih elementih. Določene spremembe pri obratovanju so sicer opazili že v minulih mesecih, kar je kazalo na netesnost gorivnih palic. Mi smo seveda za poškodbe na gorivnih elementih bili seznanjeni oziroma smo ugotovili te poškodbe. Potem, ko je bilo vse gorivo iznešeno iz reaktorske posode v bazen za iztrošeno gorivo, kar je normalna sekvenca, ki je bila načrtovana. In ko so bile izvedene prve inšpekcije goriva. Inšpekcije se pa izvajajo kot po vizualni metodi in pa ultrazvočne inšpekcije. Te inšpekcije so pokazale, da so trije gorivni elementi na zgornjem delu, se pravi poškodovani, mehansko poškodovani. In te poškodbe so se seveda dogodile med obratovanjem v preteklem ciklusu. Da prihaja do odstopanj, so ugotavljali že v času pred remontom nuklearke. Mi smo na meritvah specifičnih aktivnosti primarnega kroga ugotavljali manj kot 3% odstopanje od dovoljenih vrednosti, kar je minimalno. Se pravi, ta red velikosti odstopanj smo ugotavljali tudi v prejšnjih ciklusih, mogoče kak odstotek manj, 2%, 3%, to je minimalno odstopanje, ki je nakazovalo, da moramo seveda detaljno pregledati vse gorivo in da lahko pričakujemo manjše poškodbe. Tako da to smo tudi storili in te poškodbe so seveda po današnjem vedenju znatnejše, kot smo pa pričakovali. S pregledi gorivnih elementov nadaljujejo, saj še niso končali vseh načrtovanih inšpekcij, ki naj bi pokazale tudi vzroke poškodb. Zato so pregledali ne le gorivo, temveč tudi konstrukcijske dele reaktorja. Ko bomo to celovito sliko imeli, računamo, da bomo skupaj z dobaviteljem goriva tudi dovolj dobro razumeli sam pojav oziroma vzroke za te poškodbe in v skladu s temi ugotovitvami, ki bodo sledile v naslednjem tednu, bomo seveda tudi načrtovali morebiti potrebne ukrepe. Nadaljnje aktivnosti bodo odvisne od rezultatov pregledov in morebitnega odkritja vzroka napake. Mi seveda ne popravljamo teh poškodovanih gorivnih elementov, tako da se bo nova sredica formirala iz samo brezhibnih gorivnih elementov, novih in starih. Tako da ta del je lažji. Sami korektivni ukrepi pa morajo biti usmerjeni seveda, da se ta pojav ne bi ponavljal tudi v naslednjem ciklusu med obratovanjem. Tu pa seveda so različna področja, o katerih danes še vedno lahko samo ugibamo. Prvo moramo seveda ugotoviti, da ni na konstrukcije goriva nikakršnih šibkih točk v času ali pa iz časa izdelave. Moramo ugotoviti, da je brezhibnost ostalih konstrukcijskih delov reaktorja popolna, da ni nikakršnih odstopanj. In moramo seveda tudi ugotoviti, da hidravlične razmere hladilnega kroga ali pa hladilnega medija skozi reaktor ne povzročajo nekih nepričakovanih vibracij gorivnih palic. Do tako velikih poškodb gorivnih elementov v krški nuklearki sicer še ni prišlo. V prejšnjih ciklusih smo imeli poškodbe, vendar so bile, lahko bi rekli, neznatne. Čeravno smo tudi nekatere gorivne elemente zadržali izven nadaljnega obratovanja, nismo jih vračali v reaktorsko sredico, vendar so bile manjše. Kot so še poudarili, vplivov na okolje zaradi te napake ni bilo. Vplivov na okolje ni bilo nikakršnih. Obratovalne razmere so bile vse skozi normalne, tako da je izven vsakega vprašanja o to področje.
V Krškem je že v preteklem mesecu potekala vaja Evakuacija 2013, namenjena preverjanju pripravljenosti služb na večjo evakuacijo območja, ki bi se zgodila ob morebitni jedrski nesreči. Ker pa vaja zajema tudi evakuacijo na območje sosednje Hrvaške, so tudi tamkajšnje službe izvedle vajo sprejema evakuiranih prebivalcev Slovenije na območje Hrvaške. Tako je na območju motela Plitvice potekala vaja, na kateri so preverjali pripravljenost različnih služb zaščite in reševanja na takšne izredne okoliščine. Vaje so se udeležili tudi predstavniki partnerskih občin iz Slovenije in Romunije. Današnja vaja motel Plitvice 2013 je namenjena praktičnemu preverjanju načrtovanja postopkov v primeru jedrske nesreče in evakuacije prebivalcev iz Slovenije, kakor tudi dela Hrvaške in je kot taka logično nadaljevanje vaje Evakuacija 2013, ki smo jo v Krškem izvedli 21. septembra letos. Preverjeni so rezultati, dobljeni na dosedanjih delavnicah, v sklopu projekta, predvsem na področju komuniciranja med intervencijskimi službami na vseh nivojih, postavljanje kontrolnih točk, dekontaminacija evakuirancev in nujna medicinska pomoč ter sprejem, popis in namestitev evakuiranega prebivalstva. Prikazuje odlično pripravljenost intervencijskih sil, kako tudi ostalih služb, ki sodelujejo pri oskrbi. Obe vaji sta del projekta pripravljenosti na evakuacijo v primeru jedrske nesreče, projekta, pri katerem je nosilec občina Krško, sodelujeta pa še mesto Zagreb ter občina Crna Voda iz Romunije. Namen projekta, ki se že nahaja v zaključni fazi, je, da kljub izredno majhni verjetnosti nastanka jedrske nesreče v Krškem, med drugim poda tudi ustrezne zaključke, na podlagi katerih bomo lažje načrtovali ukrepe zaščite in reševanja na obeh straneh državne meje ter hkrati izboljšali pripravljenost sistema zaščite in reševanja. Vojaško letališče v Cerkljah ob Krki že nekaj časa postopno obnavljajo, zdaj pa je minister za obrambo Roman Jakič s konzorcijem lokalnih podjetij podpisal tudi pogodbo za izgradnjo ploščadi, ki jo bo v celoti financirala Zveza NATO. Letališče v Cerkljah ob Krki je z vojaškega vidika pomembno na več ravneh, saj ni namenjeno le slovenski vojski, ampak tudi ostalim zavezniškim silam. Zato je potrebna tudi njegova posodobitev. Ta investicija, ki je danes podpisana, ta plato 9 hektarjev, ki bo zasfaltiran in zbetoniran za transportna letala, je seveda njena vrednost 8,3 milijona evrov, je v celoti financirana strani NATO. To je seveda nekaj novega. V NATO nimamo kohezije v smislu procentualne sofinanciranosti, ampak ta projekt kompletno v tem delu financira NATO. Na razpisu so izbrali konzorci podjetij, ki ga sestavljajo novomeški CGP, Krški Kostak in novomeški Begrad. Jaz moram reči, da sem zelo vesel, da smo preko javnega razpisa prišli do konzorcija izvajalcev, ki so se zavezali, da v 18 mesecih bojo to investicijo končali. Še dodatno me pa veseli, da ta konzorcij izvajalcev prihaja oziroma je 60% tega konzorcija in denarja, ki ga bo investicija dala tem gradbenim izvajalcem, ostane v tej regiji. Pri tej zadevi, kot je to, ko zdaj delamo na tem letališču, lahko s ponosom rečem, da je Kostak uspel priti do tega, da nam je priznana usposobljenost, da delamo tudi pod NATO standardi. V okviru tega smo že en posel dobili, to pomeni eno manjšo ploščad in manjše objekte zraven zaključujemo, pravočasno, kvalitetno in vsem. In smo se pri svojem delu srečili to, da na desni strani našega gradbišča se je nahajalo gradbišče Begrada, na levi pa gradbišče CGP-a in smo ugotovili, da smo se že v preteklosti pri izvajanju teh projektov morali ponokrat srečati in na nek način skupno uravnavati posle, usklajevati in vse in smo na podlagi tega tudi prišli, da je mogoče možnost, da pri tem novem razpisu strnemo svoje moči in razbijamo eventualno možne rizike, katere se pojavijo pri takšnih pogodbah, ker pogodbe so danes zelo zahtevne. Vsi investitorji ogromno hočejo stvari prevaliti na izvajalca, da se najdejo na varni strani. Mi smo na ta način najdeli neki odgovor na to, da na sodelovanje in tisto, kdo je od nas, zakaj je sposobni naredi in istočasno razplinemo tiste rizike, da ni ta rizik usmerjen samo na enega. Nova ploščad bo namenjena parkiranju transportnih letal, vrednost investicije pa je ocenjena na več kot 8 milijonov 300 tisoč evrov.
Gre pa le za del večletnega projekta izgradnje in posodabljanja vojaškega letališča v Cerkljah ob Krki, ocenjenega na 26 milijonov evrov. Tega 6 strani Republike Slovenije in 20 strani Zveze NATO. Cerkljsko letališče trenutno nima veliko prometa, vendar minister Jakič upa, da bodo posodobitve prinesle izboljšanje tudi na tem področju. Ko bo seveda ta nadgradnja narejena, bomo lahko ponudili zaveznicam tudi večjo uporabo. Ne? Zdaj ne nazadnje se vgrajujejo najsodobnejše navigacijske naprave, seveda tudi možnost prestajanja v slabših pogojih megle in tako naprej. Tako da mislim, da ja, moramo imeti en tak center, mislim, da kot država članica je prav, da ga imamo in da ga tudi nudimo. Me pa veseli seveda, da ob celi tej izgradnji, ki smo jo delali, oziroma te nadgradnje tega letališča, nismo pozabili in smo imeli vedno v mislih seveda tudi civilno letalstvo, ki bo seveda tudi uporabljalo to letališče. Ob pripravah na projekt izgradnje nove ploščadi so naleteli tudi na grobišče s človeškimi ostanki, kar je nekoliko vplivalo tudi na postopek izgradnje. Kot veste, je v mesecu aprilu smo pri izkopavanjih naleteli na prvih 10 posmrtnih ostankov, tudi ustavili vsa dela in seveda na samo gradbišče povabili vse pristojne organe, predali seveda zgodbo tudi civilni sferi, če lahko temu rečem, iz Morsa na druga ministrstva. Kot veste, je do danes bilo izkopanih 140 okosti in seveda začetkom oktobra je to izkopavanje končano, se pravi izkopavanje na teh 300 kvadratnih metrih, na kjer smo naleteli in investicija do takrat ni se ustavila, ker smo delali dela na drugih delih, zdaj bo pa seveda šlo naprej tudi na tem delu. Minister Jakič dodaja, da so najdena okostja izkopali in da se dela nadaljujejo, saj na območju gradnje okosti ni več. Oktober je mesec požarne varnosti, ob čemer se vrstijo tudi številne požarne vaje. Eno od njih so pripravili tudi v krškem vrtcu Ciciban. V vrtcu Krško so izvedli vajo evakuacije, kjer so preverili, kako bi se otroci in zaposleni umaknili pred morebitno nevarnostjo. Mi vemo, ne, mi se zavedamo, da če pride do nepredvidenega dogodka, požar, potres, karkoli, da je potrebno čim hitreje zapustiti objekt, ne, da se poskrbi za varnost otrok. Ker je tale objekt pravljica, ta enota, bolj kompleksen objekt, ker so granice tudi na etaži, ker je tudi večje število otrok, smo se odločili, da naredimo vajo evakuacije. Tako da, evo, zdaj je vaja končana. Ne? Vsi pa vemo, ne, da otrokom je pomembno in tudi vsem, da se naredi nek praktičen preizkus, šele takrat se lahko naučijo, kaj je tisto pomembno pri tem, ko zapuščajo prostor. Predvsem pa, da odrasli, tisti, ki skrbijo za varnost otrok in ki usmerjajo otroke pri izpraznitvi, da oni najprej recimo grejo skozi vajo, ki lahko, ni pa izključeno, da bi tudi v resnici prišlo do takega dogodka. Ne. Scenarij vaje je predvideval požar, ki ga je zakrivila kuharica. Zelo se je kadilo za njo, tako da kde so sodelovali so tudi gasilci, prostovoljno gasilsko društvo Krško, ki so naredili to simulacijo dima in izvedli tudi vse te druge postopke, tako da smo jim zelo hvaležni in precej smo se naučili ob tej vaji. V vajo so se torej vključili tudi krški gasilci, ki so nepogrešljivi v podobnih situacijah. Oktober, mesec požarne varnosti, izvajamo pač svoje društvene vaje, vaje sektorja in občinske vaje. Tako smo se tudi na prošnjo vrtca Krško odločili, da pomagamo pri izvedbi vaje evakuacije, ki je pomembna zadeva, da se znajo umakniti otroci iz tega objekta. Istočasno pa so upravili tudi tisto, kar jim zakon veleva, da jim morajo vsako leto izvesti tako vajo, preventivno vajo, to je po zakonu o zaščiti in reševanju in mislim, da so se pravilno odločili. Mi pa kot gasilci pač lahko nudimo ta svoj suport, ki ga imamo
in pomagamo pri tej izvedbi. Med vajo so izvedli evakuacijo vrtca, otroci pa so se na vajo dobro odzvali, saj jim je pomenila tudi neko novo doživetje. Kljub temu pa so takšne situacije prav zaradi udeležbe otrok še posebej občutljive. Zato je še posebej je večja vloga odraslih, da so odrasli čim bolj izurjeni za reševanje in za usmerjanje otrok v takih primerih, ko že tako nastane jo nepredvidene okoliščine, panika, vznemirjenje in tako naprej. Ne. Izredno sem vesel, ker so otroci se držali res tako hrabro, nobenega joka, nobenih drugih zadev. Je pa res, da te otroci so že bili pri nas v gasilskem domu, bližina gasilskega doma, tako kot ste prej rekli, je zelo pomembna in so si tudi ogledali vozila, razno opremo. Posebej smo se pogovarjali, da ne smejo uporabljati žigalec in žigalnikov, da ne bi prišlo do požara. Tako da mislim, da je ta vaja narejena dobro. Sicer pa je preventiva in vzgoja mladih ključnega pomena za požarno varnost. Saj s tem preprečujemo razne nesreče, ki se lahko pojavijo od požarov, pa tudi do drugih nesreč. V gasilstvu je ogromno mladih otrok in vsi danes v vrtcu so vsi rekli, da bojo gasilci, upam, da jih bo nekaj iz tega tudi ratalo in mislim, da ni bojazni za gasilsko službo, ki že deluje 140 let in bo še delovala naprej. No, otroci Krškega vrtca Ciciban pa so z velikim veseljem in navdušenjem pozdravili tudi začetek novega športnega leta v njihovem vrtcu, ki so ga slovesno začeli s športnim gostom Primožem Kozmusom. Prav ob tednu otroka so se v vrtcu Krško začele tudi letošnje športne aktivnosti, ki jih je pospremila živahna slovesnost v olimpijskem duhu. Danes imamo otvoritev športnega leta. Mi smo rekli, da bomo to leto še posebej dali podarek na športne in gibalne dejavnosti. No in danes je otvoritev. Imamo svojo športno zastavo, športno himno, bakle in še druga simbolična darila in za otroke in podobno. Naš gost je bil tudi Primož Kozmus, tako da je tudi on je želel z svojo pojavo in svojim dosedanjimi uspehi motivirati otroke za šport. Primož Kozmus je ob tem poudaril tudi pomen športa in gibanja za vsakdanje življenje. Gibanje je osnova torej človeka in mislim, da je treba torej gibanje pač uvrstiti v svoje življenje, ker tako ga popolniš, še bolj kvalitetno, lažje deluješ, tudi umsko in vse, tako da je brez gibanja si življenja ne predstavljam. Dogodki, povezani s športom, bodo tako potekali skozi vse šolsko leto. Imamo razdeljeno po mesecih, tako da je tudi glede na letni čas. In mi mislimo, da bomo uspeli otroke pripraviti do tega, da bojo aktivno se udeleževali vseh teh dogodkov. Ne? Radi bi zbudili nek športni duh v otrokih, ne? In neko zdravo tekmovalnost, pa tudi veselje in tisto pripravljeno za gibanje. Otroci bodo v igralnicah vse leto imeli športni kotiček, spoznali pa bodo tudi nekatere športnike. Vsaka igralnica bi imela svoj športni kotiček, v tem kotičku ne bi bila ta bakla, ki bi celo leto gorela, pod narekovajem. Imeli bomo tudi navijaške skupine za našo Ano Drev za zimsko olimpijado. Tudi ona nas bo obiskala naslednji teden, vse skupine in predstavila tudi svoje delo in svoje športne bolj cilje kot dosežke. Ne? Tako da tudi po enotah. V bistvu pa bo ta športni projekt bolj prisoten v starejših skupinah. K sodelovanju pa bodo skušali pritegniti tudi lokalne športnike, da predstavijo svoje aktivnosti. Nogometaši, rokometaši, tenis, borilne veščine, kolesari, atletika. Vse te priložnosti bomo poskusili izkoristiti. Spremljamo bomo tudi olimpijske igre v Sočiju, zato bomo malo bolj intenzivno spremljanje, tudi dopoldne si bomo kakšno tekmo skupaj ogledali, tako da mislim, da je kakš pestro. Ob začetku športnega leta so v vrtcu Krško obesili tudi zastavo športnega leta ter prižgali športni ogenj, ki jih bo spremljal vse leto. Pri sevniški osnovni šoli Sava Kladnika so se pridružili vse večjemu številu slovenskih šol, ob katerih so zrasli ob šolski vrtovi.
Obšolski vrtovi, ki so bili pred desetletji sicer popolnoma normalen pojav, so kasneje izginili iz šolske okolice, v zadnjih letih pa so se začeli ponovno vračati. Nekdo od starejših mi je enkrat rekel, to je bilo že videno, pred več desetletji je imela vsaka šola vrt, potem tega ni bilo, sedaj pa se zopet vrača. In nekako stik osnovnošolcev z naravo, z pridelavo hrane, z proizvodno, ki je v neposredni bližini, je potrebno povrniti. Tako se je rodil projekt šolskih vrtov, kjer se otroci praktično naučijo, kako poteka vzgajanje in življenje rastlin. Predvsem želimo promovirati gibanje, stik z naravo, lokalno pridelano hrano in pa, da bodo znali in razumeli, kaj pomeni samo oskrba. Želeli bi si predvsem tudi to, da bi vrt združeval starejše in mlajše, izkušenejše in manj izkušenejše in da bi bilo to priložnost za medgeneracijska srečanja. Osnovna šola Sava Kladnika se je z zasaditvijo vrta pridružila nekaterim drugim šolam v občini, ki že imajo vzpostavljene šolske vrtove. Dober projekt je vzpodbudil tudi matično šolo v Sevnici, da odpre tak vrt. In zagotovili smo sredstva in vzpostavili tak vrt tudi v sami Sevnici, ki bo pripomogel boljšem poznavanju in seznanjanju učencev z proizvodnjo hrane, jih tudi napotil, da sami poskusijo, kar je danes v trendu, da se ukvarjajo z ekološko pridelavo, da razumejo naravo, kako rastline rastejo in kako obradijo sad. V okviru projektov, kot so šolski vrtovi ter različne dejavnosti usmerjene v ekologijo, v sevniških šolah delujejo tudi tako imenovani ekofrajerji, ki že od malih nog skrbijo za svoje okolje in njegovo čistočo. Radio Klub Krško ima že več desetletno tradicijo uspešnega delovanja, saj njihovi uspehi dosegajo evropsko in tudi svetovno raven, no zanimanje za to tehnično panogo pa gojijo tudi med mladimi. Radio Klub Krško deluje že od leta 1959, v tem času pa so doživeli tako dobre kot tudi malo manj dobre čase. Vsega skupaj je članstvo v tem obdobju precej nihalo, od 150 pa nazaj dol do 50 in zopet se dviguje. In tako delujemo na tem območju. Pokrivamo širše območje občine Krško. Člani Radio Kluba Krško se ukvarjajo z dejavnostjo tehnične kulture. Vzpostavljanje radijskih zvez, sestavljanje raznih elektronskih elementov, z tehnično športno disciplino, lov na lisico oziroma odkrivanje skritih oddajnikov in seveda ne nazadnje tudi za organiziranjem preživljanjem mladine, torej prostega časa, zlasti v počitnicah in v njih dosegljivem času. Člani Radio Kluba Krško se sicer povezujejo tudi z drugimi društvi in posamezniki, ki se ukvarjajo s to dejavnostjo, usposobljeni pa so tudi za delo ob izrednih situacijah. Na radiomateriji celega sveta smo združeni, spostavljamo med sabo tudi kontakte, zveze in smo pripravljeni za vse namene. Torej tudi za primer kakšnega kritičnega stanja, recimo potres, povoden. No, nazadnje smo pripravljeni tudi za takšne izredne razmere, ki so, spostavljamo lahko zveze na različne načine in smo tehnično usposobljeni. Pred kratkim se je Radio Klub preselil v nove prostore v centru Krškega, kjer so jim omogočeni boljši pogoji za delovanje. Novi prostori so pravzaprav bili že kar nuja. Bili smo eni starejši zgradbi, tudi tu v Krškem, in seveda, ko smo zaprosili občino za pomoč na teh prostorih, so se odzvali in so začutili, da pravzaprav naša dejavnost je takšne narave, da bi bilo primerno in prav, da tudi mi dobimo neke prostore, kot so te, ki so kar dosti solidni, moderni in tu bomo nadaljevali za svojo dejavnostjo. Radio Klub Krško se sicer financira iz občinskega sklada za tehnično kulturo, sredstva za delovanje pa pridobivajo tudi iz članarin in sponzorstev. Primož Kozmus se je po poškodbi gležnja, ki je botrovala nekoliko slabšemu rezultatu tudi na svetovnem prvenstvu v Moskvi, že septembra poslovil od letošnje sezone, kljub temu pa se že aktivno pripravlja na prihodnjo. Letošnjo sezono je Primož Kozmus sicer obetavno začel in konstantno dosegal dobre rezultate, kljub temu pa zadanih ciljev ni dosegal. Letošnjo sezono bi ocenil kot
ne najbolj uspešno, torej cilji so bili višji, cilj je bilo svetovno prvenstvo, kolajno svetovno prvenstvo in to mi ni uspelo. Kljub temu četrto mesto je vrhunsko in moram biti tudi s tem zadovoljen in gledam na to kot neko dobro izhodišče za prihodnje sezone. Torej, glavni razlog za to četrto mesto vidim v tem, da sem torej, v ključnem delu sezone imel poškodbo gležnja. To je bil prvi razlog, drugi razlog pa slab večer, torej slab nastop moj osebni. In tako da je to prvi pol, rečemo četrto mesto ven. Ampak kljub temu, sem zadovoljen, svojo pripravljenostjo sem bil zadovoljen in to me daje nekako pozitivno, torej pozitivno mislno za naprej in verjam, da lahko torej še v naslednjih sezonah posegam po medaljah in prva priložnost bo naslednje leto na evropskem prvenstvu v Cirihu. No, letos mislim, da smo bili kar blizu, ne? Potem tista poškodba je res prišla malo v nepravilnem trenutku, tam je dosti pol ostal brez in čas brez meto in potem tam je malo zgubil to konstanto in je potem dosti nihal. Se tudi na treningih je tudi presegal oziroma se bližal, približal 80 metrom. Tako da verjetno podobno zgodbo tudi naslednje leto s tem, da se bo treba verjetno še malo dodati oziroma čim bolj probati izključiti te faktorje, ki bi lahko bilo kak prenesla do poškodbe ali zastanek treninga oziroma v tem smislu nekako. Po septembrskem oddihu je Primož Kozmus začetkom oktobra že začel s pripravami na športno sezono 2014. In potem seveda se to stopnjuje vse do pomladi. Želim si, toliko sem si že za letos, torej več dolgih metov, bolj konstantno sezono, torej upam, da ne bom imel problemov, kar se poškod tiče in verjam, da bomo uspela s Primožem četrtičem, da se dvignem na en nivo in potem utekmujem eno korektno sezono z vrhuncem na evropskem prvenstvu v Cirihu. No, določene stvari so se letos kar dobro pokazale, tako da te bomo kar tudi v letošnjem letu se jih držali. Drugače pa nekih velikih stvari ne bomo spreminjali, tako kot nismo nikoli do zdaj, ampak izbiram malenkosti oziroma majhne stvari, ker problem, kadar velik zamenjaš oziroma kadar določene stvari mogoče malo pretiravaš, potem če se izkaže za dobro, za slabo, nikoli ne veš, kaj je bilo tisto dobro, kaj je bilo slabo in si vedno pa nekako teme. Tako da se tle bolj držimo principa oziroma, da zmerno spreminja se dost mal je tisto, kar se nam zdi, da bi najbolj prineslo ali pa tisto, kaj da mu najbolj odnaša. Poleg evropskega prvenstva se bo imel Kozmus priložnost izkazati tudi na drugih tekmovanjih. Bo ta World Challenge, torej to so mitingi, ki štejejo za svetovni izziv, to bo moj drugi cilj. En izmed teh mitingov bo tudi v Velenju, vsaj tako se zdaj organizatorji dogovarjajo, tako da jaz verjam, da bo to uspelo in bo to ena lepa priložnost torej tudi za vse atletske navdušence in tudi moje navijače, da pride in res vidijo svetovno elito tudi v Velenju. Naj bi prišli torej vsi najboljši metalci v tistem trenutku. Primož Kozmus pa je tudi del slovenske atletske reprezentance, ki se vse vidneje pojavlja tudi na svetovnem atletskem zemljevidu, saj je postala del prve atletske lige. Torej, naslednji cilj te reprezentance je, da se nekako ustalimo v tej prvi ligi. Vsekakor izpad ne pride v poštev, torej moramo spet strniti vrste in verjam, da če bomo tak nastopili, kot smo leto z okolnostjo, da ostanemo nekje na sredini te prve lige in potem pa seveda čakamo kakšno leto, ko bojo mladi dozoreli, mi starejši moramo še ostati v dobri formi in potem lahko iščemo priložnost, mogoče tudi z optimalnim nastavom tudi kdaj za Superligo. Krški rokometaši so se v šestem krogu pomerili z Novomeščani. Izkupiček pa je bil polovičen, saj so dosegli neodločen rezultat s 25-25. Novomeščani so ob začetku srečanja pokazali več iniciative in povedli ter prednost, kljub temu, da so se jim Krčani približali na izenačenje, povečevali vse do 23. minute, ko so vodili za 5 golov z delnim rezultatom 14-9. To je prebudilo Krčane, ki so začeli zmanjševati prednost gostov, ob polčasu je bil rezultat že 15-12 še vedno v korist Novomeščanov. V drugi polčas so Krčani vstopili bolj odločno in že v 36. minuti so dosegli izenačenje pri 16 točkah. Izenačena igra se je nato nadaljevala vse do konca srečanja, ko sta se ekipi razšli z remijem pri 25 točkah.
Najboljši strelec srečanja je bil domačin iz Krškega, Franci Čanžar, z 9 točkami. V 7. krogu se bodo Krčani pomerili s Slovanom, v 8. pa z Velenjem. Spoštovani gledalci, drage gledalke, spremljali ste Posavski tednik. Že čez nekaj trenutkov pa sledi oddaja Posavje na dlani z gostom, brežiškim županom Ivanom Molanom, ki nas je obiskal ob brežiškem občinskem prazniku. Posavski tednik pa se v vašo družbo ponovno vrača prihodnji teden. Do takrat pa hvala za pozornost in nasvidenje.